Tele sončnice se je že iztekel čas in bodite pozorni, da se ne bo tudi vam, ker je samo še nekaj dni, da se s svojimi izdelki prijavite na Lidl.si in tako nam kot sebi spremenite življenje. Imate kaj inovativnega, nekaj odličnega? Ne vem, bio čaj, veganska pašteta, naravno kozmetika, savinski želoc morat. Ja, če se nov te prijavlju, nam onkoli vedli, a ne? Pohitite, zato ker vete, kaj pravijo? Butično je odlično.